Tako danes v Brežicah gostimo drugi krog slovenske badmintonske lige, pomeni prva, druga in tretja liga. V tretji ligi nastopamo tudi igralci iz badminton kluba Pišece. Kakšne rezultate pričakujete? Dve zmage. Danes pričakujemo gladko dve zmage. Nova sezona, kako ste pripravljeni? Žal nismo v polni zasedbi. Ena igralka in igralc nam manjka, smo dali možnost malo mlajšim, tako da kljub temu računamo na pozitivni rezultat. Drugače, kar se pa tiče celotnega dne, prišle so vse ekipe iz celotne Slovenije, dejansko je tukaj danes vsi najboljši, kar trenutno v Sloveniji obstajajo. Govorimo o tekmovalcih, koliko? Tako, to so članski tekmovalci, dejansko najvišjega slovenskega ranga. Število moški, ženske? V prvi slovenski ligi nastopa šest ekip, v drugi slovenski nastopa šest ekip in v tretji slovenski štiri ekipe.